107. lekcija. Resnica bo popravila vse zmote v mojem umu. Lahko iluzije popravi kaj drugega kot resnica? In ali so zmote kaj drugega kot iluzije, ki ostajajo neprepoznavne? Kamor pride resnica, tam zmot ni več. Enostavno jim izginejo, ne da bi pustile sledi, po katerih bi se jih lahko spominjal. In ni jih več, saj brez verovanja nimajo življenja. Samo izginejo v neobstoj in se tako vrnejo tja, odkoder so prišle, iz prahu v prah, prihajajo in odhajajo, kajti samo resnica ostaja. Si lahko predstavljaš, kakšno bi bilo stanje uma brez iluzij? Kako bi se tak um počutil? Poskusi se spomniti, kdaj je bilo tako. Morda je bilo to samo minuta ali celo manj, da ni bilo ničesar, kar bi motilo tvoj mir in si bil gotov, da si ljubljen in varen. Potem si poskusi predstavljati, kako bi bilo, če bi se ta trenutek raztegnil do konca časa in v večnost. Potem pa pusti, da se ta občutek spokojnosti, ki si ga doživel, pomnoži 100-krat in potem še 100-krat. Zdaj imaš si to slutnjo. Nič drugega, kot samo najbolj bledo napoved stanja, v katerem bo počival tvoj um, ko pride resnica. Brez iluzij ne more biti ne strahu, ne dvoma, ne napada. Ko pride resnica, mine vsaka bolečina, saj v tvojem umu ni več prostora za bežne misli in mrtve ideje. Resnica namreč povsem zasede tvoj um in te osvobodi vseh verovanj v kratkotrajno. Ko pride resnica, ni zanje nobenega mesta več in tako jih ni nikjer. In ni jih več mogoče najti, saj je resnica zdaj povsod in zavedno. Ko enkrat pride resnica, ne ostane samo malo, da bi potem spet izginila, ali pa se spremenila v nekaj drugega. Ne premika se in ne spreminja svoje oblike, pa tudi ne pride in ne odide, da bi se potem spet pojavila. Obstaja natanko taka, kot je vedno bila, tako da se na njo mogoče vedno zanesti in ji povsem zaupati v zvezi z vsemi navideznimi težavami in dvomi, ki jih porajajo videzi sveta. Ko resnica v tvojem umu popravi zmote, jih enostavno odpihne. Ko pride resnica, njena krila zavarujejo dar popolne stalnosti in ljubezni, ki pred bolečino ne omahuje, ampak vztrajno in z gotovostjo gleda on stranje. Nosi dar ozdravljenja. Resnica namreč ne potrebuje nobene obrambe in zato napad ni možen. Iluzije je mogoče izročiti resnici, da so popravljene. Resnica pa je daleč on stran iluzij, in je ni mogoče izročiti iluzijam, da bi jih spremenila v resnico. Resnica ne prihaja in odhaja, se ne premika in ne spreminja, tako da bi bil njen videz zdaj to, potem pa spet nekaj drugega. In je tako ne bi bilo mogoče ne ujeti, ne prijeti. Resnica se ne skriva, stoji v popolni svetlobi in je očitno dosegljiva, in ni možno, da tisti, ki bi jo resnično iskal, ne bi dosegel. Današnji dan pripada resnici. Daj resnici to, kar ji gre, in dala ti bo, kar je tvoje. Nisi namenjen temu, da bi trpel in umrl. Volja tvojega očeta je, da te sanje minejo. Dovoli, da resnica popravi vse. Ne prosiva za nekaj, česar nimava. Prosiva samo za to, kar nama pripada, da bi to lahko prepoznala kot svoje. Danes vadiva srečno vest gotovosti, rojeno iz resnice. Danes se vadbe ne lotevava z majavimi in nezanesljivimi koraki iluzij. V uspeh sva tako gotova, kot sva gotova, da živiva.
upava, dihava in misliva. Danes ne dvomiva o tem, da hodiva z resnico in zaupava, da bo stopila v vse najne današnje vaje. Začni tako, da njega, ki te spremlja pri tem podvigu, zaprosiš, naj ostane v tvojem zavedanju ves čas, ko hodiš z njim. Nisi narejen iz mesa in krvi in kosti, ampak te je ustvarila ista misel, ki je tudi njemu dala dar življenja. On je tvoj brat in ti je tako podoben, da tvoj oče ve, da sta oba isto. Tisti, ki ga prosiš, naj gre s teboj, je tvoj jaz. In kako on ne bi bil tam, kjer si ti? Resnica bo popravila vse zmote v tvojem umu, ki ti pravi, da si lahko ločen od njega. Govori danes z njim in se zaobljubi, da boš dovolil, da se njegova funkcija izpolni po tebi. Če si deliš njegovo funkcijo, si deliš njegovo radost in njegovo zaupanje je s teboj, ko izrečeš. Resnica bo popravila vse zmote v mojem umu in počivala bom v njem, ki je moj jaz. Resnica bo popravila vse zmote v mojem umu in počival bom v njem, ki je moj jaz. Potem mu dovoli, da te nežno vodi k resnici, ki te bo ovila in ti dala mir, tako globok in spokojen, da se boš le nerad vrnil v vsakdanji svet. Pa vendar boš vesel, da spet gledaš ta svet. Seboj boš namreč prinesel obljubo sprememb, ki jih svetu prinaša resnica, ki gre s teboj, in te bodo rastle z vsakim tvojim darom kratkih 5 minut. Zmote, ki obdajajo svet, pa so tako popravljene, takoj ko dovoliš, da so popravljene v tvojem umu. Ne pozabi svoje današnje funkcije. Vsakič, ko si zaupanjem poveš, resnica bo popravila vse zmote v mojem umu. Govoriš za ves svet in zanj, ki bi rad osvobodil svet, kot bi rad osvobodil tebe. 107. lekcija. Resnica bo popravila vse zmote v mojem umu.
Sedma lekcija: resnica bo popravila vse zmote v mojem umu.